Zbirka kot Volja in Predstava je vse preko standarda razstava, bi na nek način rekli, da je pač neko metodološko spraševanje. Zakaj? Je pač razložitev neke paradoksalne situacije, kjer sodobni umetnik, čigar delo naj bi našlo svojo pot do zbirk, nekako postane nosilec zbirke oziroma zbiratelj. Pravi, Zbirka kot Volja in Predstava predstavlja štiri slovenske sodobne umetnike kot zbiratelje sodobne umetnosti. Se pravi, kaj se zgodi, ko se umetnikova pozicija v umetnostnem sistemu zamakne in začne opravljati neko vlogo, ki mu pač ni a priori namenjena, zbirateljsko vlogo. In sicer gre za fenomen, ki je precej star. Pač poznamo tudi veliko klasičnih umetnikov iz umetnostne zgodovine, ki so zbirali od rimsko-grških skulptur do, ne vem, v 19. stoletju japonske lesoreze. Se pravi, opravka imamo s starim fenomenom, ki zdaj dobi, ki se zdaj najde nekaj zaostrene situacije, ker je zadeva precej problematična. V katerem smislu? V smislu, da se v istem registru zdaj najdejo pač dve težišči umetniškega delovanja. Se pravi, eno je ustvarjanje umetniških del, drugo je zbiranje umetniških del. In se vse dogaja v registru sodobne umetnosti. Zato so štirje sodobni umetniki, ki so predstavljeni na tej razstavi, se pravi Lenka Đorojević, Zora Stančič, Mladen Stropnik in Roman Uranjek, predstavljeni v specifiki te zbirateljske situacije. Katera je specifičnost te situacije? Specifičnost je ta, da umetnik, ko zbira, ne neha biti umetnik. In kaj je pravzaprav potem neko poenotujoče načelo njegove zbirke? Prav tisto, kar je, se pravi, tudi njegova umetniška praksa. Zato gre pri tej razstavi za neko dvojno branje. Na eni strani imamo predstavljene zbirke slovenskih sodobnih umetnikov, izjava, ki nekako stoji kot statement, ki združuje ta raznovrsten nabor v neko kurirano celoto, je pravzaprav delo samega umetnika zbiratelja. Delo umetnika zbiratelja, ki postane zdaj vstopna točka v razumevanje njegove zbirke in obratno, zbirka, ki nam zdaj pa predstavlja nek privilegiran pogled v intimo umetnika, v njegov način razmišljanja, mimo pač samega neposrednega umetniškega ustvarjanja in postane tak nek indirekten način pristopanja v njegovi umetniški praksi, v njeni umetniški praksi. In zato gre pravzaprav pri tej razstavi za poskus nekih metodoloških obratov. Se pravi, zbrati zbirko ne neposredno, temveč prek del umetnika zbiratelja, s čimer zgostimo pač neko problematično situacijo, in obratno, delo umetnika pristopati skozi neko drugo spet umetniško dejavnost, ki se ne tiče neposrednega ustvarjanja umetniškega dela. Štiri zbirke, štiri različni umetniki, štiri različni pogledi na svet in umetnost. Zato so te štiri zbirke v napetosti s umetniškimi deli, ki stojijo kot izjava v zbirkah, predstavljene vsaka v svoji sobi in vsaka v neki svoji specifiki. V specifičnih medijih, ki se zbirajo v
čisto formalnih in slogovnih specifičnosti, ki zanimajo določene umetnike, a hkrati pa so na zelo specifičen način tudi kurirane zelo ustrezno oziroma nekako kot odmev same siceršnje prakse umetnikov, ki zbirajo. Po eni strani imamo zelo nežno grafično na nek način zbirko Zore Stančič, kateri je grafika tudi priljubljen medij. Ko rečem, da je zbirka grafična, ne mislim, da se nujno tiče medija grafike, ampak da v svoji celoti pač nekako povzema ta res, to intervenco v matrico, pa tudi vsa ta eksistencialna vprašanja, ki se te grafičnosti tičejo. Ne nazadnje so tudi tu vprašanja družbenega spola, ženskosti, ki se pač nenehno znova pojavljajo v samem Zorinem delu in o tem nam ima veliko zapovedati tudi njena zbirka. Po drugi strani Lenka Đorojević zbira na precej neortodoksen način, kjer imamo opravka s neko tudi mejno zbirko, ki je sama med umetniškim delom in neko nepomembno marginalno parafernalijo predstavljena skoraj da sama kot neka umetniška inštalacija. Hkrati zelo nazorna za njeno umetniško delovanje, ki zmeraj izhaja iz neke ikonoklastične geste spodbijanja statusa umetniškega predmeta in njegove ponovne uporabe v drugih kontekstih, se pravi nenehnega kroženja neke materialne podstati in nenehnega jemanja statusa, ki ga ta materialni predmet v umetnostni sistemu si pridobi. Roman Uranjek in njegova zbirateljska dejavnost je pravzaprav zelo nazorna za njegovo umetniško ustvarjanje. Zbirka, ki je izredno razvejana, zelo eklektična istočasno, nekako do vseh razstavljenih zbirk zajema najdaljše časovno obdobje in tudi geografsko najširše. Področje je tudi nek odmev same umetniške prakse Uranjeka, ki dela v sloj, ki nenehno paberkuje po vizualnem naboru iz umetniškega kanona, kar pač posebno velja za avangardo in za kanon sodobne umetnosti in zelo pogosto na te velike kanonizirane vizualne predloge neposredno intervenira s prepoznavnimi vizualnimi simboli, najpogosteje tukaj je njegov križ, kar pač odlično odseva delo, ki je podano kot izjava o njegovi zbirki, sicer intervencija na delo Zorana Hočevarja. In ne nazadnje, Mladen Stropnik, ki čigar prakso likuje neka izredno minimalna ekonomična gesta, nek vsakdanji fenomen, nek odsek realnosti, ki ga Stropnik s svojim uvajanjem umetnosti sistem v področju umetnosti postavi v neko zelo ambivalentno pozicijo, ki je za ogledalca hkrati izredno enigmatična, po drugi strani samo razlagalna informacija. Se pravi, minimalna informacija, v katero se pač radovednost obiskovalca zelo rad umesti. In na ta način deluje tudi njegova zbirka. Pač nabor včasih zelo grobih, včasih zelo nežnih del v zelo različnih medijih, zmeraj izhajajoč iz neke zelo minimalne geste, iz nekega fragmenta iztrganega vsakdaniku,
ki je pač postavljen v svoji semantični ambivalentnosti v okviru oziroma v kontekst umetnostnega sistema. Hkrati pa njegova umetniška gesta oziroma njegovo delo, ki skoraj da pač povzema nek moto same zbirke, neka gestikulativnost, neka osnovna informacija, neko pač bogatstvo asociativnega niza, ki se razvije iz neke osnovne formalne postavke. Zbirka kot volja in predstava je istočasno refleksija o vlogah znotraj umetnostnega sistema, vendar tudi nek neortodoksen način pristopanja in pač skozi fenomen zbirke sodobnega umetnika. Je nekaj, kar je za samega umetnika istočasno afirmiranje umetniških praks, ki se umetniku zdijo blizu in tako ustvarjanje nekega lastnega sveta, hkrati umeščanje lastnega dela v ta novi kontekst, ki ga je ustvaril in legitimiranje le tega.